So je tudi Angleži, mislim, da ste mi navedli eno enciklopedijo. Kaj? Svetovno glasbeno enciklopedijo, ja, je šla v Angliji. Ja, je zaznamoval ta čas tudi, oziroma prejšnje stoletje. Ne? Kako vi kot etnolog gledate na Avsenika? To je eden od glasbenih pojavov, ne? Ali pa eden od pojavov v široki paleti glasbene kulture. Ne? In to je eden od redkih pojavov, to je namreč že pojav, ki ga uvrščamo med kulturno dediščino lahko, ne? Ampak je to en redkih pojavov, za katerega točno vemo, kdaj je nastal, ne? In kdo so bili njegovi tvorci. Ne? Vemo, da je nastal leta 52 in da sta si to zmislila brata Avsenik. Tudi naši kolegi folkloristi so neki časa, zlasti starejša generacija, so delali eno veliko napako, ko so na vsak način skušali dokazati, ne? Koliko je zdaj to zveze s starimi gočevskimi zasedbami in s tistimi tetami in strici, ki so neki godeli in prepevala, ne, takole po večerjih za pečjo in podobno. Ne. Zdaj malo karikiram te stvari, ampak mislim pa zelo resno. No, in mislim, da je bilo to popolnoma zgrešeno. To nima nobene zveze s tem. To je sodoben pojav industrijske družbe. To je primer masovne kulture. A ne? In sicer masovna glasbena kultura. In brata Avsenik sta bila nos in sta očitno našla nišo za zadovoljitev enega razmeroma širokega kroga ljudi. A ne? V eni državi, ki se je rekla takrat Jugoslavija, ki se je spreminjala tako in drugače, industrializirala, ljudje so prihajali v večja središča, iskali so neke stike, bi rekel, z nekim svetom, ki ga več ni bilo ali pa je, se je transformiral, ne? In so ga našli tudi v tej ampak glasbi. Sta le posegla nekako, sta le vzela iz tega, kar sta slišala, ja, in pa niti dodala ne. Veliko. Mislim, zelo, da, malo, ja, zelo malo, zelo malo. Tako da, če pogledate vse te stare gočevske zasedbe in tako naprej, to je bilo bistveno drugače sestavljeno. Ne? One dva sta, sestava je bilo drugačno. One dva sta s to zasedbo, ne? S tem kvintetom in z izbranimi inštrumenti dosegla eno popolnoma novo glasbeno kuliso, no, če tako rečem temu. In seveda, zdaj, če damo na tehtnico, po čem je Slovenija razpoznavna, to je prav gotovo ena od naših velikih razpoznavnosti. Jaz vedno pravim, ali je meni všeč ta glasba, ali to je moje osebno, bi rekel, intimno gledanje te stvari, ampak če nastopam kot etnolog, mora biti meni v enaki meri to zanimiv glasben pojav za raziskovanje, predvsem, kako ta glasben pojav vpliva na življenje ljudi, kaj jim pomeni, kakšne vrednote se iz tega oblikuje in tako naprej, kot nek pojav, recimo neka operna predstava, Slovenska filharmonija, če hočete, s svojim programom in tako naprej. Ne. Zato smo to tudi uvrstili, to je bila ena študija, narejena lani, za 7 slovenskih posebnosti. Namreč, veliko se je govorilo o tem, po čem je pa Slovenija razpoznavna. Mnogi, tudi naši predstavniki državni, ki so hodili po svetu in hodijo po svetu tudi v diplomaciji, ne, je bilo večkrat rečen, ja, nas sprašujejo, po čem je pa Slovenija posebna in razpoznavna. In potem smo naredili eno raziskavo, to je financirala Slovenska turistična organizacija, ker tam so potrebe po to vrstnem, bi rekel, po to vrstni razpoznavnosti najbolj velike, največje. In potem na osnovi te raziskave je prišlo ven slučajno 7 značilnosti. A ne? In to ni bila nobena kopija globalističnega modela 7 svetovnih čudes in podobne stvari, ker če bi bila to kopija, pa bi jaz se trudil, da bi jih bilo vsaj 9 slovenskih. A ne? Ampak lepo je iz te tabele, ki je bila na koncu narejena, izpadlo teh 7 posebnosti, se, če želite, jaz na pamet jih nikoli ne vem, ne? Čeprav sem avtor te knjige, ali pa kaj moram preveč premišljati in zakaj, če lahko preberem. Prva slovenska značilnost, bom malo pokomentiral, temeljna slovenska značilnost je kaj? Je stičišče evropskih Alp, Mediterana in Panonske nižine. Ne? Iz tega stičišča izvira pravzaprav vsa naša značilnost, vse bogatstvo naše kulturne dediščine, vsa ta naša različnost. Ne? Jaz mislim, da je
Različnost Slovenije je ena od največjih prednosti te države. Samo če bi znali to različnost, seveda v pravo smer obrniti. To je prva stvar. Druga stvar je Kras, ne? Z veliko in z malo začetnico. Potem tretja je seveda evropski pragost, kočevski pragost. Mimogrede ne povem, da je kočevski pragost bil zaščiten leta 1888. To je malo več kot 10 let po Yellowstonskem narodnem parku, kar ne najdeš nikjer. Ne. V nobeni dosedanji publikaciji in tudi kakšnem propagandnem gradivu prospektu, da bi se s čim takim pohvalili. Potem četrta značilnost je najstarejša trta na svetu iz Mariborskega Lenta. Potem peta značilnost je bila huda kri. Ko smo to objavili in ko smo raznim javnostim te stvari predstavljali, namreč nosi naslov Podoba raja, pomišljaj bled. No, to je tipična slovenska zgodba, spet ne, zakaj pa bled, ne? Zakaj pa ne Pohorje, ne? Zakaj pa ne Otočec, ne? Zakaj pa ne Piran. Ne? In mi smo se dejansko odločili za bled, ker je to en fenomen, ne, tudi historičen. Ne, in ni tukaj samo bled, ampak je celoten Triglavski narodni park tudi odzadaj. Se pravi, bled kot vstopna vrata v Triglavski narodni park. Potem šesta značilnost je Plečnik in Plečnikova Ljubljana. Mi smo namenoma dali Plečnikova Ljubljana, s tem pa smo skušali, s tem pa tudi povedali, da moramo videti tukaj vsa Plečnikova dela. Tudi Plečnikovo Prago, pa tudi Plečnikov Dunaj, pa Plečnikov Beograd, če hočete. Ampak nosilna je pa Plečnikova Ljubljana, ker mi se bomo morali v Sloveniji navaditi tega, da bomo imeli 1, 2, 3, 4 simbole, a ne, za katerimi bomo pa videli celo paleto različnosti. A ne. To nam še ne ratuje. Ampak seveda, če bomo samo ugotavljali vsakih 5 let ali pa 10 let, da nam to ne ratuje, potem nam nikoli ne bo ratalo. In je treba v tej smeri delati. No, in zadnja, sedma značilnost je potem ansambel bratov Avsenik. Da pa ni bilo prehude krvi, smo pa potem poleg teh sedmih največjih značilnosti pa napisali še, mislim, 16 ostalih, ne? Ki pa, za katere se bomo pa napisali v uvodu, da niso tipično samo naše, ne? Da imajo tudi druga okolja Evrope in sveta kaj podobnega, da smo pa na slovenskem na teh področjih pa razvili neko specifično razpoznavno obliko in tako naprej. Tukaj notar je pa so pa tudi vse avtohtone domače živali, ne, tukaj, kaj kolega z biotehniške moram to povedati, ali jezersko-solčavska ovca, recimo, ne, pa črna pasasta svinja z Krškega polja, ne, brez katere ne bi bilo znamenitih kraških pršutov, ne, to je, mislim, nekdanjih kraških pršutov, nekdanjih, ne. Ja. Zdaj so kraški pršuti iz katerih? Holandskih svin, ne, glavno, ja, pa mađarskih, ja. No, in potem se vede, čebelarstvo je noter od panjskih končnic do čebelarskih učiteljev. Ne. Se spominjam, ki je bil princ Charles tukaj, kdaj je bilo tam leta 1998, meni se zdi, mu je Republika Slovenija poklonila nek čebelnjak. Ne. In, v tem celo meni je ta čast pripadla, ker sem je takrat predsednik Čebelarske zveze. On je mislil, da je dobil panj, je dobil pa čebelnjak. Čebelnjak, ja. Jaz sem takrat zbral motive na panjih in slikar je to namalal potem. In v čebelnjak so mu pa dal, to se pravi, faksimile Janševe knjige, a ne? Je. Mislim, ne Janeza Janše, a ne? Ampak čebelarja Janše. Antona, Antona. Faksimile knjige. In ko je princ Charles vstopil v čebelnjak, je zagledal to knjigo in rekel, o, to je pa Janša. A ne? To se pravi, očitno je tudi on, ker je možakar zelo razgledan na tem področju, vedel, da je to en temeljnih učbenikov čebelarskih bil v nekdanji Evropi. A ne? Tako da Slovenija je, to ste prej omenil, že v zgodovinskem razvoju zelo, zelo pomembno sooblikovala evropski prostor. O tem se lahko pogovarjali na posebnem večeru. Ravno to želim povedati, da ta večer se skoraj že končuje, tista obvezna ura, tako da je meni precej vprašanje ostalo in sem vas mislil še vprašati na hitro, kako na Iztoka Mlakarja gledate. Ja,
Pozitivno, ne? To je, kaj če ne zgareč? Odlično, odlično. Ne, ker je podobno vprašanje kot za avsenika. Ja, ja, ja. To ni, ja, to je en drug tip glasbenega pojava, ja, ne? Na vsak način. Ne, odličen odličen ljudski pevec. Ne? Da je, ja. No, to sem hotel slišati. Ja. Odličen ljudski pevec. Ja, ja. No, to je modern ljudski pevec za me. Najbolj mi je pa všeč pa Iztok Mlakar, bom povedal, kaj, ne, jasno, najbolj sem mu všeč besedila in melodije, ampak poleg vsega pa njegov način nastopanja. On nastopa pred malim številom ljudi in brez ozvočenja. A ne? In to bo gospod Peterle dobro vedel, da v Evropski uniji že dolg časa veljajo zakoni o glasnosti, recimo. Mm-hmm. A ne? Ampak očitno v Sloveniji tudi tukaj ne spoštujemo pravnega reda. A ne? To je tragedija, da danes kamer, ko priješ na slovenskem, vse je ozvočeno in vedno manj hodim na taka srečanja, zaradi tega, ker jaz grem na srečanje zato, da se z ljudmi, kot že sama beseda pove, srečam, da se z njimi pogovarjam, da kakšno pametno rečemo, tako ob kakšnem kozarcu vina tudi, ne? Ne pa, da gledamo eno drugega in tam z neko govorico rok in ne vem, česa še si skušamo nekaj dopovedati. Ne? Ja. Jaz bom moral vprašati zadnje vprašanje, s hvaležnostjo za vse, kar ste že odgovorili. Danes govorimo veliko o globalizaciji. Kako vi vidite narodno, oziroma koncept naroda, status naroda v globalizaciji? Kaj se dogaja? Globalizacija je en izjemno nevaren pojav. Ne? Če bi zdaj na tehtnico dal pozitivne in negativne sestavine globalizacije, seveda bi odtehtale negativne. Poglejte, kako recimo globalizacija prinaša v naš kulturni prostor številne inovacije, ne? Kot že gotove izdelke. Ne? Zdaj so že jaslice Made in Taiwana. Ne? Se pravi, ali pa recimo, če pogledate praznike. A ne? Danes sem bil na Bogenšperku, kjer bomo zdaj delali projekt nove ureditve tega gradu, da bomo malo bolj se lahko pred samim seboj in pred svetom postavili z Valvazorjem. Valvazor je bil evropska norma tega časa, pa še tudi kasneje. A ne? Valvazor je Evropi, mi smo prvi z Valvazorjem Evropi pokazali, kaj so regionalne kulture. A ne? In to sramežljivo skrivamo v tem ljubem Bogenšperku, tam, ki me je sram, ko vidim, kakšen je. Ne? Kaj sem zdaj hotel povedati z izbalizorjem? No, v glavnem... Globalizacija. Globalizacija. Na Bogenšperku pravni direktor si, kaj imate pa ta inventar tle v kleti? Je rekla, to smo imeli pa letos za Halloween. Sem rekel, poslušte, a prav slišem. Je rekla, ja, profesor Bogataj, veste, to je komercialno, moramo iti s časom naprej. Sem rekel, pa ne vi, ste javni kulturni zavod, vi bi mogli vzor dajati. Ne? In naj vam povem eno veselo novico, upam, da bo realizirana, Pekarna Grosuplje, pa to ni EPP, ne? Bog ne dej. Pekarna Grosuplje bo letos prvič za Valentinovo dala na trg Valentinove ptičke. A ne? To se pravi, testene ptiče, ki jih bojo v vseh pekarnah prodajali. Ne? To je lep primer, kako je treba proti globalizacijskim pojavom ohranjati, bi rekel, neko svojo prepoznavnost, tipičnost, ampak ne na nek solzav romantičen, nostalgičen način, ampak z eno ustvarjalnostjo, z enimi stvarmi, ki so po meri sodobnega človeka. Ne? In te Valentinovi ptiči, a ne, ki so jih včas gospodinje zatikala za veje dreves in pa grmov, zlasti v severovzhodni Sloveniji, se zdaj se bojo letos pojavile kot alternativa in seveda tle so tudi slovenski mediji veliko škode naredili. A ne? Jaz imam v svoji dokumentaciji prav za ta Halloween in pa za Valentinovo, recimo od nekaterih znamenitih izobraževalnih slovenskih množičnih revij, ne? Jaz ti mečem izobraževalne, tako narekovaju, ko je bilo recimo leta 1993 napisano,
Ja, sedaj smo pa samostojni, bil bi pa že skrajni čas, da tudi mi praznujemo Valentinovo, tako kot ga drugod po svetu. Ne? In prvo leto so nam Petrolo začeli rdeče srce prodajati, ne? Drugo leto so imeli že gate z rdečim srcem, ne? Tretje leto so imeli že poleg vsega tega še steklenice z rdečim srcem. Ne? In je seveda ta globalizacijski val angloameriški z vso silo udaril. Noben se pa ni vprašal, a imamo tudi mi kaj svojega, ne? Pa ne, da bi se šli tukaj nek živi muzej, bog ne daj, ne? Ampak vedno, to je stalno pravim, mi se moramo ta dediščinski model, če nam je znan, najprej ga moramo spoznati, zazrt, ga spoznati in potem reči, kaj se pa od tega lahko naučimo, kako bomo mi naše sodobno življenje na tem temelju naprej pelali. Ne? Tega imamo v Sloveniji premalo. Namreč tega odnosa, ne, medtem ko bogatstva imamo pa ogromno. Ne. Mi smo zelo bogat narod, ne, sam bogatstvo narobe razumemo. Ne. Bogatstvo ni v tej hiši Telegor, ne, ki se reče Ljubljanska banka, a nova Ljubljanska banka. Ne. Bogatstvo je v naših, bi rekel, ustvarjalnosti, duhovnih vrednotah, ki so nam se ohranile iz različnih obdobij zgodovinskega razvoja, preoblikovane seveda ali transformirane, kot grdo rečemo, ampak vsekakor so in tukaj med nami živijo in kaj gospod Vivod tukaj, ne, bom zdaj izkoristil to, da bom na eno vaše delo navezal. Ko sem bil 91. leta v Argentini, sem bil izjemno pozitivno presenečen, ko mi je gospod Vivod pokazal en učbenik za telovadbo in povedal, recimo, kako otroci najprej pogledajo slike in film o kurentih in potem plešejo oziroma skakljajo pri telovadbi v ritmih teh kurentov. Ta primer sem včeraj povedal na Zavodu za šolstvo Republike Slovenije, ker zdaj pripravljamo spremembo kulturne vzgoje na vseh stopnjah izobraževanja, se pravi vrtec, osnovna šola in srednja šola. Ne? V vrtcih so narejeni veliki koraki naprej v zadnjih letih. Vzrok temu je ta, da je razmeroma mlada struktura vzgojiteljic, ki so dovzetne za stvari. Drug vzrok je pa ta, da tudi nekateri naši kolegi in kolegice, ko nimajo služb, ugotovijo, da lahko tudi tukaj si en del kruha režejo. Imamo dve kolegici, ki imata zdaj samostojno podjetje za izobraževanje vzgojiteljic in s temi novimi pogledi naše stroke hodijo po